Zdravljeni, sem Mojca Prah, višja medicinska sestra, skupaj s kolegico in pa z študentkami Visoke šole za zdravje danes obeležujemo svetovni dan ledvic. Merimo krvni pritisk in krvni sladkor. Vse, kar je dobro za srce, je dobro tudi za ledvica. To oznanjamo, podeljujemo tudi številne brošure v zvezi z kronično ledvično boleznijo in osveščamo ljudi, da je kaj najbolj pomemben zdrav način življenja. Da skrbimo za telesno aktivnost, da ne kadimo, da se zdravo prehranjujemo in tako naprej. Skratka, obolenja ledvic so v velikem, velikem porastu ravno zaradi tega našega nezdravega načina življenja in debelosti, da ne pozabimo. Kako? Je bolj elo. Ampak.